Brižinski spomeniki so najstarejši zapisi v slovenščini in v katerem koli slovanskem jeziku nasploh. Najdeni so bili leta 1803 v Freisingu na Bavarskem, zato jih tudi hranijo v nacionalni knjižnici v Münchenu. Leta 2004 pa so bili razstavljeni tudi v Narodni univerzitetni knjižnici v Ljubljani. Nastali naj bi že okoli leta 1000 v kodeksu brižinskega škofa Abrahama. Pisava je kraljinska minuskula, imenovana po Karlu Velikem. Skupaj naj bi bilo popisanih 9 strani. Delijo se na 3 dele, 2 spovedna obrazca in pridiga o pokori. Skladnja pridige o pokori je navidez preprosta, vendar so v njej že uporabljena pesniška sredstva, kot so inverzija, stopnjevanje in naštevanje. Brižinski spomeniki imajo tako za Slovence in tudi za vse Slovane izjemen kulturni in jezikovni pomen, ter so pomembni za raziskovanje vseh slovanskih jezikov in kultur.